Gremo zdaj narisati naš osmi graf kvadratne funkcije. Vemo, da kvadratna funkcija je zapisana v splošni obliki ax kvadrat plus bx plus c. No in v našem primeru spet nastopajo vsi koeficienti. A je v našem primeru 1, b je v našem primeru minus 8, moramo biti pozorni na tele predznake, in c prosti koeficient je 7. Dajmo začunati teme, presečišča z x osjo, če obstajajo, bomo videli. P, q. P je x os, q je y os. P je minus b ulomljeno 2a. Pri nas je b minus 8, 2a je pa 2. Se pravi, 2 minusa data plus, 8 deljeno z 2 je 4. Q je enako minus d ulomljeno 4a. Naša diskriminanta je b kvadrat minus 4ac. B kvadrat je 64 minus 4 krat 1 krat 7. Tole je pa 28, no in 64 minus 28 je pa 36. Odlično, dobili smo popolni kvadrat. D, 36 omljeno 4a, 4, se pravi minus, pogledajmo, tole je 9. Seveda, 9. Se pravi, naša točka T, teme je 4, 9, ima koordinate 4, 9. Kaj še lahko zvemo iz teh naših podatkov? D je večji od nič, zato bomo mogli začunati x1 in x2. Če je D enak nič, imamo dvojno ničlo, če je D manjši od nič, ničel nimamo. No, dajmo zračunati zdaj ničle. Se pravi, imamo x1 je minus b minus determinanta ulomljeno 2a. Se pravi, imamo x1 je 8, minus 8 minus b, se pravi, to je 2 minusa data plus, minus, koren iz 36 je 6, 2 krat a je pa 2. Se pravi, 8 minus 6 je 2, ulomljeno z 2 je 1. To je naša prva ničla, x2 se pa razlikuje samo v tem, da imamo klele plus. Se pravi, imamo pa 8 plus 6, se pravi 14, deljeno z 2 je pa enako 7. Dobili smo naši dve ničli, 1, 7. In zdaj meni tukaj le nekaj ni všeč, zato ker a je v našem primeru večji od nič in naša parabola bo obrnjena navzgor. Zato rabimo eno tole teme. Aha, tukaj sem jaz naredil eno napako. Minus 36 deljeno 4 je seveda minus 9. Tole mi je bilo že prej nekaj sumljivo. Se pravi, teme je skrajna točka, v našem primeru bo na dnu parabole. Dajmo to narisati na graf. Se pravi, imamo teme v točki 4, 9, torej naše teme, in potem imamo pa klele dve ničli, 1 in 7. Aha, teme 4 minus 9, tole je bila moja napaka prej. X je 4, dajmo označiti še vsi, x pa y, se pravi, x je 4 minus 9, ne moremo, recimo, da je minus 9, da je to nekaj klele. In potem imamo 1 pa 7, ravno na sredini, vidimo, 3 mesta. In lahko to zdaj povežemo, c je 7, se pravi, v tele točki sekamo y os, prav tole takole nekako zdaj povezati, je kar umetnost klele, prav tole je naša parabola zdaj. Vidimo teme, skrajna točka, začetna vrednost 7, ničli 1, 7. Dajmo to pogledati na grafu v primerjavi s prejšnjimi grafi. Se pravi, tole je zdaj naš graf, vidimo. Imamo teme 4 minus 9, imamo ničli 1, 7 in recimo v primerjavi z tisto našo osnovno parabolo, vidimo, kako se potem premakne. Zdaj, kjera bi bila najbolj primerna, da primerjamo, oziroma katera parabola je najbolj primerna, da jo primerjamo s tole? Mislim, da tale, tukaj lahko vidimo, kako se spremeni
najprej širina, a ne, tlele je, če bi zdaj povečeval tle širino, a ne, bi videl, da se ob večjem vodilnem koeficientu je tale naša parabola vedno ožja. No, v našem primeru je vodilni koeficient 1 in vidimo, a ne, kako se spet, kako se spreminja položaj parabole v koordinatnem sistemu glede na vrednosti njenih koeficientov. Ne, tole pa, aha, tole je recimo primerjava, a ne, s tisto našo prejšnjo, a ne, in vidimo, kako je takole prezrcaljena, a ne, čez tole črto v bistvu parabola. Ker je vodilni koeficient samo obraten, a ne, linearni koeficient je enak, razlikujeta se te dve paraboli potem samo v tem, kje je začetna vrednost, kje se sekata z y osjo.